Pozdravljena, lepo pozdravljen iz Studija 12. Že veš, kje boš preživel, preživela petek 31.5.2013? Mi te vabimo, da ga preživiš z nami na popoldnevu navdiha. Matej. Iva. Kaj pa tebe navdihuje? Taka težko vprašanje. Ampak okej. Mene navdihuje življenje samo. Predvsem me navdihujejo ljudje, ki živijo pogumno in pa srčno življenje in stopajo po svoji poti, katerokoli so pač izbrali. Hkrati pa kot stopajo po tej poti, da spreminjajo svet na bolje. To mi je res super. Treba je reševati svet. Ja, v prostem času. Vabimo vas, da se nam pridružite na že drugem dogodku Vdihnimo na vdih. Z nami bo 8 karizmačnih govorcev. Govorili bomo seveda o navdihu, prav tako pa tudi o povezovanju med nami, med ljudmi. Obeta se 5 ur odličnega programa. Začnemo ob 4. Vsebina bo ponovno izven škatle, kot temu rečemo angliško out of the box. Tako da se pripravite, da boste slišali navdihujoče vsebine, ki vam bodo lahko dale tudi nov pogled na vaše življenje. A veš, kaj se še obeta? Povej. Degustacija odličnih ekoloških dobrot. Spravo, polni želočki, ampak ne samo to, vstopni dogodek je letos brezplačno oziroma prost. Res smo se za to potrudili. Ampak število mest je vseeno omejeno zaradi tribune, ki pa je tudi nova. Zato vas vabimo, da si vas sedež čim prej zagotovite. Ja, svojo brezplačno vstopnico si lahko rezervirate že sedaj na spletni strani Studija 12. Poleg navdiha je rdeča nit dogodka tudi povezovanje. Povezovanje se nam zdi dan danes vedno bolj ključna stvar. Zakaj? Kajti le skupaj povezani lahko spremenimo stvari na bolje in res jih je potrebno spremeniti. Prav tako se lažje med seboj podpremo in navdihnemo. Tako da vas vabimo, da pridete tudi s svojimi idejami o tem, kako se bolje povezovati, kako se med sebojno podpirati v skupnosti. Imeli bomo eno posebno škatlo, škatlo navdiha, v kateri bomo ves čas dogodka zbirali ti vaše ideje in predloge. So, v škatlo navdihi, iz škatle ideje in out of the box predavanja. Super. Še enkrat lepo vabljena v petek 31.5.2014 ob 4. uri v staro mestno elektrarno v Ljubljano. Kot sedaj bova dogodek povezovala Matej in Iva. Pridite po svojo mero navdiha. Se vidimo. Srečno.